gospodarskega kriminala. Se je gospodarska kriminaliteta v Sloveniji v zadnjih 5 letih zvišala ali znižala in kje morda vidite razloge za premike? Če gledamo povprečje, statistične podatke povprečja gospodarske kriminalitete v zadnjih 5 letih, lahko povem, da se gospodarska kriminaliteta giba med številkami nekje 12 in 16 tisoč kaznivih dejanj, različnih kaznivih dejanj. V strukturi najzahtevnejših gospodarskih kaznivih dejanj zlasti izstopajo kazniva dejanja zlorabe položaja ali zaupanja pri gospodarski dejavnosti, davčne zatajitve, pranje denarja in seveda druga korporacijska kazniva dejanja, s katerimi se ruši oziroma poskuša destabilizirati monetarni, finančni in pa seveda gospodarski razvoj Slovenije. Je korupcija po vašem mnenju oziroma podatkih, ki jih imate, res tako imenovani slovenski nacionalni šport? Moram reči, da so korupcijska kazniva dejanja nacionalni šport. Gotovo pa gre za izjemno zahtevno področje, ki ga nekako zaznavamo na različnih področjih, kjer se koruptivne prakse najpogosteje. Zaznavamo kazniva dejanja na področju zdravstva, energetike, šolstva in seveda drugih področjih. V preteklem obdobju smo preiskovali več kriminalističnih oziroma več sumov kaznivih dejanj, zlasti povezani z koruptivnimi praksami v zdravstvu.